Jaz sem Janez. Nuša, Tim, Nizar. Tako, in vi ste nekako sedaj drugič zapored najboljši v Sloveniji v znanju. Kaj to dejansko pomeni? Ja, da smo se veliko pripravili, pa da veliko znamo. Koliko veliko to pomeni? Zelo veliko. Koliko pa znate pol? Več kot ostale ekipe. Ja, kaj pomeni to, da druge ekipe ne znajo tako dobro, ali vseeno veliko znajo, pa vi znate še boljše? Ja, verjetno je bila tukaj predvsem trema, pa zato so ravno takrat pozabili pravilno. Mogoče tudi, da mi bolj na tem področju, ko so bila vprašanja letos, naslednje leto pa mogoče katere druge skupine, ko bo drugačna vprašanja. Mi smo že zdaj tretjič, skoraj enako skupina. Enaka zasedba, ne? Aha, se pravi, da se že nekako, druge ekipe se pa menjujejo, ali kako? Tudi to je verjetno. Pa tudi nekako imate dobre mentore, ki čeprav niso čist blizu vas, vas dobro vodijo, poleg tega še Nuša zraven. Kako ste to speljali, Nuša? Ja, Nina jih je tak prek Skype-a, dobro, da imamo internet, prek Skype-a malo povprašala o znanje njihovo preverjala, pa kar smo se videli, smo pa skupaj malo predebatirali stvari. Pa kak ste recimo se počutili, da pred domačo publiko je bilo drugače, kot recimo nekje tam v Trzinu, kjer ste, mislim, da nazadnje zmagali? Ja, bil je kar večji pritisk na nas, saj smo bili že aktualni prvaki in pa domača publika se gledala. Ne? Kako pa recimo, ko ste lani zmagali, pa ste prišli, ne vem, na šolo, so zdaj boljši pri puncah, pri fantih, tako, to se je moglo malo poznati, ne? Ne, to smo bliže skozi. A, ste bliže skozi, tako da ni bilo razlike. Ja ne, še kaj, vaš naslednji podvig? Pa mogoče še kdo? Skušali bomo ohraniti naš uspeh. Ja, zdaj bi postala tradicija. Kaj pa, ne vem, planinski, kaj si želite, recimo, posebnega divjega petelina sreča od zjutraj? Zmagati na spotu, da bo ti še dvakrat bašica. Ja. To je to, hvala.